torej se izvaja z 3 lokacij enote oziroma control nodi so v Sloveniji, v Zagrebu in v Nemčiji. Poleg tega je pa tu level. Imamo brigadne poveljstve, 2 brigadna poveljstva v Postojni in v Zagrebu in pod njimi bataljonska poveljstva, ki so secondary training audience oziroma sekundarni vadbenci. It is a multinational brigade. In addition, I have 8 battalions that work for me. 3 of them are virtual, that are only in the simulation. 5 of them are real. There are 2 American battalions. There's a Croatian battalion from the 1st Croatian Mechanized Brigade. I have the 10th Slovenian Brigade up on there, and I have the Light Dragoons from the United Kingdom. About 8 days ago, none of the officers that you're about to see in action had ever met. And so we decided that we were going to put a team together to kind of illustrate how NATO works as we work on cooperation and interoperability. We are fully networked between this facility up through the simulation with Zagreb and Grafenwehr. So all of the digital connectivity works all the way from Germany to Croatia to Slovenia, and we are all networked together. Inside of that is a common operating simulation system that is used by NATO through NATO computers on a NATO system. Poveljniška mesta dejansko so vozlišča, ki omogočajo prenos podatkov in informacij od nadrejenega k podrejenemu in dejansko podpirajo delovanje podrejenih enot. Na tej vaji dejansko so vse stvari se dogajajo virtualno, kar pomeni, da imamo zelo veliko podporo preko omrežja, ki nam omogoča to spremljanje te virtualne situacije. Simulacija se izvaja na računalnikih. To nam omogočajo različne računalniške aplikacije. To, kar mi ne vidimo, ker smo vadbenci, se izvaja na simulacijskih zmogljivostih, kjer se spremljajo incidenti in eventi, ki se dogajajo skozi dan. Mi sprejemamo informacije in podajamo informacije in pa posredujemo do svojih podrejenih po različnih kanalih. Na poveljniško mesto se steka kar ogromno informacij, velika količina informacij. Vse je potrebno na nek način obdelati, analizirati in biti precej dosleden in pa pameten, kar se tiče upravljanja z informacijami. Prave informacije do pravih ljudi v pravem času. Control everything that happens in this exercise. We drive it with the scenario. We drive it with what we call measle injects, which are events that drive the training audience to make decisions, to go through their processes in order to reach their training objectives. Drugi del vaje se pa izvaja v Vipavi in je posvečen usposabljanju zaščite, reševanja in pomoči. V prvem tednu od 18. do 25. so izvajali teoretično usposabljanje v vojašnici Vipava, v drugem tednu od 25. do 30. pa bojo izvajali oziroma izvajajo praktično usposabljanje in vaje na poligonu Poček. Delovanje enot Albanije, Bosne in Hercegovine, Hrvaške, Makedonije, Kosova, Črne Gore, Mačarske, Združenih držav Amerike in enot Slovenske vojske ter enot Uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje. Sam scenarij vaje je zastavljen tako, da je območje, na katerem se trenutno nahajamo, pokonfliktno območje, na katerem so še pred kratkim tudi potekali spopadi. Zato so tu že nameščene mednarodne sile za ohranjanje miru. V naslednjih 15 minut boste takoj tukaj videli delovanje enote za označevanje in uničevanje eksplozivnih sredstev. Prikazano bodo postopki reševanja izpod ruševin in iz višine ter medicinska oskrba in evakuacija.
Thank you.